kasteel. Respect die op jou, dat is misschien na het is weer maar niet klaar. Schiet dans dan ben nooit. Hey, Alf is dat mooi! Ja, die kom in de dapper. Mijn scharmonica speelt, droog weet de klartin. De gitaar aan één contrabas. Ze wisten dan dat bravi je voor. Tjewrische bariton. Zdaj zelo komfortno, no, ni treba prav veliko se matrati, ampak se lepo udobno peleš in to je tisto, kar je meni skoraj po avto najbolj pomembno. Mislim, da smo strankam pokazali, da je prireditev vrhunska, vedno več se jih udeleži. Letos imamo več kot 2500 obiskovalcev in jaz mislim, da je prav, da se stranka zahvalimo na tak način in stranke na to tudi vračajo z mogoče vedno večjim nakupom ali pa tudi obiskom.